Predstavljamo vam vozilo Seat Leon z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 165.774 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Zadnji spušni lonec je v odličnem stanju. Zadnje levo in desno vzmetenje, oboje brez poškodb in v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb. Obe zaščiti podvozja prav tako brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb. Tudi na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je tudi brez poškodb. Prednji odbijač vozila tudi v odličnem stanju. Prednje levo platišče brez poškodb. Pneumatike so letnik 2022 in imajo 4,49 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb. Zadnje levo platišče prav tako brez poškodb. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila z nekaj površinskimi praskicami, vendar kljub temu v dobrem stanju. Zadnje desno platišče ima rahlo površinsko drgnino, vendar je kljub temu v dobrem stanju. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 6,51 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb ter prednje desno platišče tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2022 in imajo 4,65 mm profila.